Drugo leto zapored pa smo se odločili, da bomo največ pomena in poudarka dali pravzaprav informiranju, ozaveščanju širše skupnosti o Romih in Sintih v Sloveniji, romski kulturi, romski identiteti in kot romski akademski klub, ki se primarno zauzema za promocijo izobraževanja pri Romih in neromih, smo se odločili, da bomo letos obiskali kar se da največ srednjih šol in fakultet po Sloveniji, tako da se je naš glas dejansko slišal vse od Lendave do Kopra. Obiskali smo srednje šole v Prekmurju, fakultete v Mariboru, Ljubljani in v Kopru in seveda smo predstavljali romsko kulturo, romsko identiteto strani Romov samih. Sami smo delili osebne izkušnje, osebne zgodbe, ker najboljše je podati verodostojne informacije in to je tudi najboljši način.